Šentjernejski svetniki so si premislili. V Novem mestu za boljšo kolesarsko infrastrukturo. Gibalno ovirani dobili gugalnico. Lepo pozdravljeni. Osnovna šola Šentjernej še nima ravnateljice. V letošnjem drugem poskusu ostajata v igri vršilka dolžnosti Renata Zupanc-Grom in nekdanja ravnateljica Viktorija Rangus. Po neuspelem prvem razpisu, na katerem noben od štirih kandidatov ni dobil večine, šola in starši upajo na uspešen razplet drugega. Svoje mnenje o kandidatkah je na sinočni seji vnovič podal tudi občinski svet. Razplet glasovanja pa je bil presenetljiv. Če so v postopku prvega razpisa svetniki podali pozitivno mnenje Zupanc-Gromovi, pa so tokrat podprli domačinko Rangusovo. Slednje je lani neuspešno kandidirala za to mesto, na letošnjem prvem razpisu pa je pred glasovanjem sveta zavoda odstopila. Kot je povedala, iz moralnih načel in ker ni imela podpore v učiteljskem zboru. Jo je pa tokrat dobila v občinskem svetu. Izid glasovanja je bil popolnoma drugačen, kot sem ga mogoče v trenutku tudi pričakoval, vendar mislim, da imajo sedaj škarje in platno v roki, torej tisti, ki odločajo v svetu torej zavoda. Svetniki so že na prejšnji seji izglasovali, da naj bo glasovanje javno. Zato je iz sinočnega razvidno, da je Rangusovi tokrat podporo med drugim dalo 5 koalicijskih svetnikov, od tega 4 iz SLS, torej iz županove stranke. Precejšen preobrat od ene do druge seje torej. Seveda to ne bi bilo zavezujoče torej mnenje za torej tiste, ki so se strani občine, občinskega sveta izvoljeni za, bom rekel, kot predstavniki ustanovitelja, da glasujejo tako, kot seveda njim poda konec koncev občinski svet tudi mnenje. Vendar pa ima svet šole sprejet pravilnik o tem, da je glasovanje o imenovanju ravnatelja tajno, torej je težko vedeti, kako je kateri član glasoval. Kot smo izvedeli, bo strokovni učiteljski zbor podal mnenje prihodnji torek, predvidoma pa tudi svet staršev. Glasovanje na 11-članskem svetu zavoda bo okoli 15. junija, so sporočili iz šole. Nedavno ustanovljena novomeška kolesarska mreža je Združenje ljubiteljev kolesarstva iz Dolenjske prestolnice, ki so se takoj odločili zavihati rokave in nekaj spremeniti pri kolesarski kulturi in infrastrukturi v Novem mestu. Podobna združenja v drugih slovenskih mestih že poznajo, v Novem mestu pa takšnega primera doslej še ni bilo. Gre za neformalno združenje kolesarjev in entuzijastov, ki bi radi dvignili raven kolesarjenja v Novem mestu na višji nivo. Namreč opažamo, v zadnjih mesecih je bila stvar zelo aktualna, da je morda kolesarjenje v Novem mestu, kljub temu, da je v porastu, nekako porinjeno obrobje. Njihova želja je biti konstruktivni, zato so že pripravili elaborat o stanju kolesarske infrastrukture v Novem mestu. Naredili smo nekako pregled dejanskega stanja kolesarskih stez, poti in pasov v mestni občini Novo mesto, tako da smo prevozili vse dele, ki jih pač imamo mi evidentirane kot kolesarske steze in smo ugotovili pač kup nekih nepravilnosti. Hkrati priznavajo, da so nekatere stvari zelo dobre, a ostaja še veliko odprtih vprašanj. Tako, razdelili smo na 2 načina, to je neke sistematične napake, ki jih vsak, mislim, ki so posodne robe, potem so pa neke konkretne, pač teh je pa recimo malo manj kot 50. Ob srečanju pred novomeškim rotožem, kjer so s kolesarskimi zvonci simbolično opozorili ljudi na to, da obstajajo, so izvedli tudi svojo prvo akcijo. Akcija Počistimo pred svojim kolesom je prva akcija, s katerim želimo počistiti najprej pred svojim pragom, počistiti pred kolesarskimi stezami, za katere menimo, da so slabše urejene, kot bi lahko bile, in s tem simbolno pokazati, da kolesarji obstajamo in da se nas bo upoštevalo v naslednjih načrtovanjih. Prvi korak k ureditvi kolesarske infrastrukture v Novem mestu je že ureditev kolesarske steze na Kandijski cesti. Potem, ko smo lani poročali, da se je varnost v občini Mirna Peč občutno zmanjšala, pa na policijski postaji Novo mesto ugotavljajo, da se je v zadnjem letu vnovič izboljšala. Policisti so lani na območju občine Mirna Peč obravnavali 85 kaznivih dejanj, kar pomeni skoraj 15-odstotni upad v primerjavi z letom poprej. Največji upad beležimo na področju velikih tatvin, ki so za občane tudi najbolj moteče. Po domače povedano to pomeni, da je manj vlomov v objekte zidanice, manj pa je tudi tatvin. Na področju javnega reda in miru so obravnavali manjše število kršitev. Tudi na področju prometne varnosti se je stanje izboljšalo, dodaja Slak.
V preteklem letu tudi nismo obravnavali hujših kaznivih dejanj, kot so ropi ali umori, tako da lahko zagotovimo, da so občani občine Mirna Peč živeli zelo varno. Upadu kaznivih dejanj naj bi botrovali večja prisotnost policije v občini in ustanovitev varnostnega sosveta. In ga bomo tudi sedaj skupaj konstitutivno se zbrali in poskušali še določene napotke tako policije kot vse ostalih, ki so dolžni za varnost, da bi to področje varnosti še izboljšali. Kljub temu, da se je še ni bilo, smo se s posameznimi udeleženci že pogovarjali in izvajali določene aktivnosti, vključili smo tudi redarsko službo in tako skupaj pripomogli k večji varnosti. Sicer pa na policiji spodbujajo občane, da prijavijo vse moteče dejavnike in sumljive okoliščine. Tako se policisti lahko takoj odzovejo in preprečijo poraz kaznivih dejanj ali drugih prekrškov. Naša jama ima optimizem in v njej vedno vidimo nekaj več. Je v Kostanjeviški jami o praznovanju 50-letnice kluba jamarjev Kostanjevica na Krki dejal predsednik kluba Franc Curhalek. To priložnost so izkoristili tudi zato, da so se s priznanji zahvalili vsem, ki so prispevali pomemben delež k jamarstvu v Kostanjevici. Posebno priznanje je romalo v roke dolgoletnega predsednika kluba Braneta Čuka. Doživel sem veliko lepega, veliko prostega časa je šlo v bistvu za eno skupno dobro, se pravi za urejanje jame, za urejanje okolice. Mislim, da je najbolj pomembno, da jamari, člani kluba, imamo radi ta kraj. To je osnovno, da v kraju, v katerem živiš, živiš s tem krajem, probaš za kaj ta kraj narediti, da člani kluba našega ali pa nasploh, ne, nekaj za ta klub naredijo, ne da bi razmišljali, koliko je to ur. Posebnost Kostanjeviške jame so zagotovo njeni kapniki. Predvsem v kapnikih. V kapnikih mi po jami srečujemo različne kapniške oblike, z malo domišljije, tako v jami vidimo krokodilovo glavo, drvesno gobo, sabljo, kralj Matjaž sedi v prestolu, Mavrico imamo, dedek Mraz je noter, potem Indijanca tudi imamo. Primerljiv kot Slovenija v Evropi. Mala pa vse ima, kar imajo velike jame. Ima čudovite kapnike, ima jezero, v turističnem delu ima jezera, izven turističnega dela nove še zmeraj možnosti neodkrite. Glavni izziv kluba je predvsem v raziskovanju. Že v naslednjem mesecu načrtujejo potapljaško akcijo v jezeru 3. tisočletja, najbolj oddaljenem odkritem delu jame. Na otroškem igrišču na Portovalu v Novem mestu so odslej lahko gugajo tudi gibalno ovirani otroci. V sklopu vse slovenske akcije na smeh z gugalnice je namreč Agencija za šport na pobudo Zavoda Vista iz Murske Sobote tam postavila gugalnico prilagojeno hendikepiranim otrokom. Takšnih igral na javnih površinah je povsod po državi premalo, zato so projekt, katerega pokrovitelj je tudi predsednik države Borut Pahor, razširili na več mest. Odziv je izjemen, pravijo pobudniki akcije. Akcija je nastala na podlagi našega prejšnjega projekta, ki je ob izidu slikanice Hanina Božična želja, katere namen je bil ob izidu slikanice tudi, da zberemo sredstva za gugalnico za gibalno ovirane otroke. Prvo prilagojeno gugalnico v Novem mestu je najprej preizkusila Brina. Njen oče pravi, da je to lepa pridobitev. Smo tudi doma naredili kar ene tako igralnice ali pa vsaj pri pomočki imamo, tako da kar se igre tiče. Evo, potencijala. Ali bomo pa seveda pa tudi izkoristili. Ne? Agencija za šport Novo mesto je za gugalnico in podlago odštela 3000 evrov. Za drugo leto načrtujemo vsaj še eno igralo nekje, kjer je dostopnost teh otrok z vozičkom omogočena in kjer je več otrok, ki bi to igralo koristilo. Z invalidskimi društvi in društvom Sonček bodo tako skušali najti najprimernejša mesta za postavitev igral. Drugo leto zapored bodo v Novem mestu na terasi pred knjigarno Goga potekali novomeški poletni večeri. Od 6. junija do 28. avgusta se bo zvrstilo 21 različnih dogodkov, prireditelji pa obljubljajo pester program. Novomeški poletni večeri, s katerimi oživljajo dogajanje v starem mestnem jedru, bodo tudi letos brezplačni. Ob sobotah bodo dogodki namenjeni predvsem mladim družinam, ob četrtkih pa bodo na sporedu koncerti ter literarni in pogovorni večeri. Letos smo bili zelo, zelo zbirčni. No? Imamo zelo, zelo lep nabor od Zijaha Sokoloviča do Božidara Kosa, ki ga moram posebej omeniti.
Za sklop poletnih prireditev bodo organizatorji namenili približno 30 tisoč evrov, od tega mestna občina Novo mesto 19 in javna agencija za knjigo 8 tisočakov. Razliko pa bodo krili sponzori. Med dogodki bo sicer glavni trg zaprt. Delna zapora v zgornjem delu, torej tukaj okrog, in ne bo moteče za prevoz in seveda obvoz bo zagotovljen, varnost pa tudi. Prvi v nizu dogodkov se bo zgodil že prihodnji konec tedna, ko bo na glavnem trgu potekal mali festival velikih vin. Na Grmu, Centru biotehnike in turizma, so letos gostili že 25. konjeniško tekmovanje v preskakovanju ovir, ki ga prireja ob pomoči konjeniškega kluba Krka Grm Novo mesto. Na hipodromu Bajnov se ga je udeležilo 65 tekmovalcev iz slovenskih konjeniških klubov in 6 z Hrvaške. Tekmovanje je ne le zanimivo, ampak je tudi sestavni del pedagoškega procesa na novomeški kmetijski šoli Grm. V sklopu vseh kmetijskih programov, pa sedaj bodo tudi v naravovarstvenem delu, pa tudi v gimnazijskem programu, kar veliko inicijativ v to smer, da se ta ljubezen do konjev čim bolj izgoji. In to je tudi, seveda, tudi neka vrste krona celotnega procesa izobraževanja, je samo tekmovanje. Tekmovalci so se pomerili v 15 tekmah, zabeležili so več kot 130 štartov. Vemo, da je danes problem organizatorjem organizirati taka tekmovanja, zato seveda mi probamo po svojih najboljših močeh to podpirati in seveda zelo pozitivno gledamo na taka tekmovanja, da so tudi razpršena pravilno po celi Sloveniji. Največji dosežek dneva je bilo prvo mesto domačega tekmovalca Matjaža Kranca na šolski kobili El Beauty, pa tudi sicer so se Grmčani dobro odrezali na vseh tekmah. V nižjih kategorijah pa so posebej blesteli tekmovalci iz konjeniškega šolskega športnega centra Češče vas. Košarkari Krke so bili v tretji tekmi finala od prve do zadnje minute boljši tekmec od Ljubljanske Union Olimpije in zmago z 82-58 povedli 2-1 v zmagah. Do novega naslova državnih prvakov jih tako loči le še ena zmaga. Za razliko od prejšnjih dveh tekem, ko so Novomeščani zgodaj prišli v zanesljivo vodstvo, ga potem izpustili iz rok, so bili tokrat dominantni, še posebej po poškodbi Dina Muriča na strani Olimpije v drugi četrtini. Ja, sigurno smo imeli dobro analizo prvi dve tekem. No. Videli smo, da smo obakrat zelo padali v te tri četrtini, tako smo si pogledali obe te tri četrtine. No. Videli smo, da smo delali velike napake, to se vigi ne pozna pri nas samih, no. Šele ko smo pogledali video, smo videli, o čem se gre. No. Športna dvorana Leona Štuklja je bila tokrat, po daljšem času, spet polna do zadnjega kotička. In sigurno, ko so polne tribune, vsi igralci uživamo. No. Lažje je grad, dajo ti eno predstavo več, tako da res rad igram v tem Štuklju, ki je sigurno polna energije, tako da jaz upam, da se sem ne bomo več vračali, da je to naša zadnja tekma. Časa za počitek pa ni. Nov naslov državnih prvakov si Krkaši lahko zagotovijo že zmago jutri v Ljubljani. No, jaz upam, da bomo v četrtek fanti stopili sveži na teren, motivirani bomo sigurno, to je finale in skozi se lepo igrati proti Olimpiji. Najboljši strelec na tokratni tekmi bi prav Muric z 18 doseženimi točkami, kar 5 Krkašev pa je doseglo dvomestno število točk. Zdaj pa na nogometne zelenice. Nogometaši novomeške Krke ne bodo igrali dodatnih kvalifikacij za obstanek v prvi ligi, saj zmagovalec druge lige, ekipa Roltek Dob, nima namena nastopati v najelitnejšem slovenskem nogometnem tekmovanju, kar pomeni, da Krkaši ne bodo odigrali dveh dodatnih tekem z Radomljam, ki so se tudi pridružile prvoligaški druščini. Tako so Novomeščani izpolnili cilj, ki so si ga zastavili pred začetkom letošnje sezone, s pripravami na novo pa bodo začeli že v prvi polovici junija. Za konec še povabilo k ogledu oddaje Pokličite župana ob 20. uri. Nocojšnji gost bo župan občine Krško Miran Stanko. Lep večer.